Aktualno na Radiu Europa 05. Oddajo je omogočil evropski poslanec Slovenske ljudske stranke Franc Bogovič, financira pa jo poslanska skupina Evropske ljudske stranke. Za vas smo pripravili še drugi sklop oddaje z europoslancem Francem Bogovičem, ki je član Evropske ljudske stranke. Lepo pozdravljeni. Lepo dober dan, hvala za povabilo. Veliko je govora v drugem tiru Koper-Divača. Zanima nas, kako vi gledate na razvoj železniškega prometa v Sloveniji? To je zanimivo področje, se pravi področje železnic, ki ima veliko podporo znotraj evropskih politik, kajti cilj je čim več prometa, prvi vrsti tovornega, pa tudi osebnega, prenesti z cest na železnice. Celo vrsta projektov poteka po Evropi, tudi v okviru, alpske makroregije, ko govorimo, vidimo investicije, kjer se v nek način delajo železniške povezave med Jadranom, Sredozemljem in pa Srednjo Evropo. In tudi v Sloveniji je nujna ta posodobitev. Za Slovenijo lahko rečemo, da smo zgradili zelo kvaliteten avtocestni križ, da imamo primanjkljaj zaenkrat na državnih cestah, ki mislim, da jih je lažje zgraditi do dela, če tiste, ki so potrebne. Velik zaostanek je pa na železniškem delu. In ko smo prej govorili o novem kohezijskem obdobju, je ena izmed potrebnih podlag za to, da se izdela strategijo, tudi na primer železniška strategija. In v Sloveniji kar manjka takšnih ključnih dokumentov, na osnovi katerih se najprej postavijo posamezne strategije, zapišejo v ta tako imenovan partnerski sporazum med državo in Evropsko komisijo, ki je potem osnova za črpanje teh sredstev. In sam sem v zadnjih 2 letih zelo veliko pogovorov opravil na to temo, predvsem v Štrasburu nekajkrat srečal s predstavniki Evropskega združenja, ki povezuje železničarsko industrijo, tiste od železnice pa do lokomotive, tiste, ki tudi upravljajo to storitev, in smo veliko časa govorili tudi o slovenskem primeru. Osebno ne razumem te, za moje pojme, prevelike zadržanosti, da se čim prej ne vstopi v to izgradnjo drugega tira. Sam mislim, da mi res ne rabimo, še nekih OECD-evih študij, ki ugotavljajo ekonomsko pravično. Če si sami tega ne znamo narediti, nam tudi drugi ne bodo. Na koncu pa relativno hitro vidimo, da imajo kakšne svetovalce, ki so mogoče dosti bolj povezani s kakšnim Hamburgom pa Rotterdamom, ki so konkurenčna pristanišča. Sam bi se na področju železnic zelo na hitro morali opredeliti, določiti trasa pravzaprav določena, določiti parametre železniškega tira, bo to transportni tir, bo tudi tir za promet oseb. Vemo, da je predvsem transport problem, in iti v to izgradnjo. Zato je možno v tem obdobju še pridobiti tako sredstva iz Evropskega sklada, ki je za vse države skupen in je sklad namenjen za povezovanje in je železniški del še posebej poudarjen na tem delu. Možno bi bilo tudi znotraj kohezijskih sredstev več sredstev preusmeriti v takšen tir. Če bomo pa, zopet 2-3 leta rojevali nek poslovni model, s katerim pričakujemo, kako bomo ta tir naredili, se bojim, da bo vlak nam zopet odpeljal, kot nam je že nekajkrat. In tu bi izkoristil to priložnost, apeliral na ministra Petra Gašperšiča, naj za božjo voljo čim prej zaključijo te preglede teh modelov in pridijo z realnim projektom, ki bo tudi imel za realizacijo izgradnjo tega tira. Luka Koper je naša velika razvojna priložnost. To je eno od tistih, ki sem jih v uvodu te oddaje dejal, da imamo geostrateški položaj, vendar tir je zaseden polno. V pogovorih, ki sem jih opravil tako z direktorjem Slovenskih železnic, z direktorjem Luke Koper, je ta obremenitev do skrajnih meja in vsaka napaka, vsaka poškodba tega tira lahko ima za posledico, odpoved pogodbe Mercedesa in podobno, kar se nam je že dogajalo. Tako da mislim, ne bi smeli igrati s takšnimi priložnostmi. Sam imam pa izkušnje iz preteklosti. Kot župan občine Krško smo v letu 2004 dobili avtocestno povezavo z Dolenjskim krakom od Trebnjega pa skozi do nas. Naslednje leto smo zgradili objekt, ki ga je gradil, v ozadju katerega nemški Bosch, ki ga je pa gradil na lokaciji Slovenija zaradi Luke Koper. In letos sem povabljen na uspešno 10-letnico delovanja tega podjetja, v katerem že več kot 10 let dela sedaj 120-130 ljudi.
In če je kdo ugotavljal ekonomsko pravičljivost strani OECD-ja za drugi tir, zagotovo ni upošteval, da imamo 120 delovnih mest zaradi Luke Koper, zaradi teh povezav v Krškem. In te efekti, ko zgradiš infrastrukturo, so bistveno večji in niso tako enostavni za izračunati, kot se mogoče kdo domišlja, ali pa želi neko študijo za to, da se lahko zaščiti, da je pač nek projekt nepravilen in enostavno lažje zagovarja neko svojo odločitev. Mislim, da treba več korajže, več vizije in pa skupnega dela in ta tir za moje pojme čim prej zgraditi. Kako predlagate, da bi promet potem preusmerili iz cest na železnice? To je generalni evropski problem, kjer so ti ključni cestni koridori, ki potekajo tudi preko Slovenije, tako ravno po avtocestnih križih, so tisti, ki so v veliki meri obremenjeni tudi z tem mednarodnim transportom. In vekoliko imaš železniški sistem tako fragmentiran, tako nezgrajen, kot je v našem primeru, je zelo, zelo težko pričakovati, da bi potem lahko ta promet preselili na železnice. Zato je ta napor strani Evropske komisije, strani evropskih skladov, da se ta promet, mislim, da se ta infrastrukturni del zgradi in da se potem tudi z lahkoto opravi ta promet brez izgube časa in normalno po okoljsko bolj sprejemljivih parametrih. In tu smo sedaj v nekem precepu oziroma v veliki težavi. Kot sem že omenil, mi smo vlagali v avtoceste, hvala Bogu, da smo vlagali, imamo tudi konec koncev manj nesreč, imamo hitrejše povezave, Slovenija kar naenkrat zelo majhna in se z lahkoto tudi ljudje, če hočete, vozijo in turizem zelo pomembne. Za večji preskok, da bi pa tovorni promet prešel na železnice, rabimo pa celotno to evropsko železničarsko omrežje. Zato so tudi te projekti, kjer se v Evropi uvrščajo prav koridorji. In v Sloveniji je ta koridor, ki ga imamo od Luke Koper preko Ljubljane, Maribora, po eni strani v Gradec, po drugi strani preko Madžarski, je ta ključni prometni koridor, na katerem je potrebno in lahko tudi s pomočjo evropskih sredstev to infrastrukturo bistveno izboljšamo. Tako da predpogoj zagotovo za večji premik bodo izgrajene železniške povezave. Kar pa je grožnja nam, če mi ne bomo to dovolj hitri, da se takšni koridori skozi leta ali pa desetletja recimo spreminjajo. In Avstrijci zelo resno razmišljajo in glede na operativno skupaj z Italijani se nam lahko ta koridor izmakne in bo preko avstrijske Koroške pa preko Furlanije, Julijske krajine dosegel italijansko stran, kjer so potem tudi ogrožena po svoje delovna mesta v Luki Koper. Tako da mislim, da je pomen po eni strani tako za samo Luko Koper. Luko Koper pa moramo razumeti resnično kot okno v svet, kajti preko raznih dodelavnih poslov, preko vsega tega lahko ta luka poleg te logistike omogoči celo vrsta teh dodelavnih poslov ali poslov dodano vrednosti v logistiki tudi v zaledju te luke. Kot sem že omenil, v Krškem imamo 120 delovnih mest zaradi Luke Koper. Po tem glasbenem predahu smo še vedno v studiu, gostimo europoslanca Franca Bogoviča. Gospod Bogovič, še vedno so posledice krize ruskega embarga, kar najbolj čutijo predvsem kmetje. No, kaj pa ta kriza pomeni za slovenske kmete? Ja, to je ključno vprašanje, kjer se je videlo, da je politični konflikt med Rusijo, Evropo, tudi Ameriko in ostalimi, kjer je Evropska unija sprejela sankcije proti Rusiji, dobila odgovor v blokadi izvoza evropske hrane v Rusijo in zato to parafraziranje, da so kmetje zopet žrtve na tej politični šahovnici in to se žal dogaja. Poleg tega se dogaja to, da je v Evropi v zadnjih letih bil upuščen model kvot na področju mleka na eni strani, na drugi strani je tudi kitajsko povpraševanje malce oplahnilo in pričakovanje, kako bi več evropskih pridelkov z izvozom omogočili nove priložnosti evropskim kmetom, se kar naenkrat zgodilo, da se zaradi viškov zgodil bistven padec cen. In v Evropi se nam dogaja, da se ob 3, 5, 10% rasti pridelave mleka, naprimer, cene znižajo za 25-30%. In tu je sedaj
ta osnovna teza prepočasnega odzivanja. Delno sem že omenil prej v ukrepih, ki pravzaprav zaradi razdeljenega denarja v evropske blagajni resnici na ljubo mnogokrat Evropska komisija tudi nima. Po drugi strani pa gre za, naprimer na področju mleka, organiziran pritisk oziroma poizkus evropskih predelovalcev mleka, da bi ponovno stimulirali, da se delno omeji proizvodnja in za manjšo proizvodnjo spravijo cene mleka na neko normalno ceno, kajti v mnogih državah evropskih kmetij se dobivajo po 20 centov do 25, tu se giblje cena, lastna cena mleka je pa tam od 16 do 30 centov, odvisno od tega, ali ima kdo v preteklosti še kakšnih več investicij. In dejansko se nam bo lahko zgodilo v nekaj letih, tudi v slovenskem prostoru, da bo veliko kmetij, tistih, ki so v zadnjih letih investirali in so bili na nek način garant za naslednja desetletja za pridelavo hrane, zašel v takšne težave, da bodo šle enostavno kmetije, kot smo že včasih rekli, na boben zaradi teh težav. In tu mislim, da je potreben nek bolj senzibilen pristop, tudi znotraj države. Sam sem že dal te pobude, tako na zbornici, v sindikatu kmeta pripraviti. Število tam, moja ocena je nekje med 200 do 300 slovenskih kmetij danes v zelo resnih težavah, ker so investirali, na nek način so bili tudi investicijski programi narejeni na cenovno izhodišče mleka nekje med 30 in 35 centov, naprimer, danes je pa ta nižja cena in če te kmetije ne bodo deležne nekega posluha v naslednjem letu, 2, 3, bomo kar naenkrat čez 5 let lahko objokovali, zakaj je toliko kmetij propali in potem iskali nove modele za obuditev novih kmetij. Mislim, da treba tem sedaj pomagati in tu gre ta apel komisiji, da bo potrebno ob tem, kljub temu, da imamo neko politiko zapisano za 7 let, v teh kriznih trenutkih biti bolj odziven in najti te odgovore. In zagotovo sem pristaš tega in tudi v pogovoru s številnimi kmetijskimi organizacijami mi to potrjujejo, da bi lahko del teh sredstev, ki jih je sedaj namenjenih za to plačilo po hektarju, namenjen za odpravo takšnih kriznih trenutkov in bili bolj učinkoviti, kajti v nasprotnem primeru se bojim, da bodo resnično najkrajši konec potegnili tisti, ki so proizvajalci hrane. Kajti model izplačevanja teh nadomestil v kmetijstvu gre velikokrat na hektar, manj je vprašanj, koliko se tam predela, ni več proizvodno vezanih nadomestil, ampak so nadomestila na hektar. Sledijo se tudi okoljski ukrepi in vse to podpiram, vendar pa bojim se, da bodo na koncu tisti pravi kmetje, ki živijo od tega, konec koncev tudi mi od njihovih pridelkov, pa lahko potegnili krajši konec in bomo kar naenkrat se znašli, da bo samo oskrba še bistveno padla in bomo res odvisni samo od uvoza hrane. Ko pa se enkrat pri hrani še bolj odvisni od uvoza, bomo pa lahko kdaj tudi potegnili krajši konec in hrano zelo drago plačevali. Danes je 800 milijonov ljudi na svetu lačnih, ne zato, ker ni dovolj hrane, ampak zato, ker je za njih predraga. Tako da v tem delu mislim, da bi morali za več pozornosti, tudi več ukrepov, ki bi bili na razpolago, biti pozorni na te zadeve. Tu pridemo potem še na trgovinske prakse, na prekocelinske sporazume, kot cela vrsta je teh stvari, ki so, mislim, da zdaj usodno pomembne za to, kakšno bo slovensko ali pa če hoče tudi evropsko kmetijstvo, predvsem v tistih državah, kjer imamo težje predelovalne pogoje čez 50 let. Z nami je še vedno gost v studiu Franc Bogovič, europoslanec Evropske ljudske stranke. No, ne moremo preko migracijske krize, ki vedno bolj vpliva na politično stanje v Evropski uniji. Kakšne so rešitve in kako vi vidite ta problem? Migracije so bile skozi stoletja, so danes in bodo tudi v prihodnje. Je pa res, da je v tem trenutku evidentno, da predvsem afriška celina je tista, ki bo v naslednjih 25-30 letih več kot podvojila število svojih ljudi. In pričakovati je realno zelo velik pritisk na evropske meje, ni pritiska niti na Rusijo, niti na Kitajsko, niti na arabski svet, niti na Ameriko, Kanado, Avstralijo, ampak je pritisk predvsem na obljudeno deželo Evropo. Tu nas čaka zelo pomembno vprašanje znotraj Evropske unije, kot ste že omenili, kako konec koncev to politiko igrati. Videli smo, da je politika odprtih vrat, ko se lahko te trume, kot sem omenil v začetku, valijo iz tedna v teden in bodo resnično postale problem za celotno celino.
Mi moramo imeti generalen odgovor in najprej vedenje, kako se bomo teh stvari lotevali. Prvo, kar je zavarovanje meja, mi imamo velik problem, da se zaradi neke politike odprtih vrat v Grčiji predolgo zanemarjali to grško-turško mejo, kjer je ta tok stekel. Znotraj Evrope imamo dežele, ki lahko sprejmejo begunce, ki imajo delo za njih, kot so Nemčija, Nizozemska, Švedska. Imamo dežele, kjer je zelo malo teh izkušenj, konec koncev tudi ni delovnih mest, zato je Višegrajska skupina tako proti temu. In sam že večkrat opozarjam na to v Evropski uniji, da mi preveč delamo neke šablonske rešitve, ki enostavno niso primerne za vse države. Tako da mi se moramo najprej znotraj Evrope pogovoriti. Sicer pa je ključna naloga zaustavitev teh sporov na Bližnjem vzhodu in pa od tu naprej Evropa kot dežela, celina, ki je bogata skupaj z Ameriko in ostalimi, z eno resno, pošteno, humanitarno razvojno pomočjo omogočiti spodobno življenje ljudem tudi v teh deželah, odkoder sedaj pritiskajo na Evropo. Vekolikor bomo mi se ukvarjali samo s tem, kdo bo sprejel begunce, kdo jih ne bo sprejel, pod kakšnimi pogoji, kdo bo za to kaznoval, se bojim, da bo Evropa in Evropska unija samo vsak dan manj enotna, pa konec koncev niti ne v veliki meri kriva za to, kar se dogaja okoli nas. Na sedanjo situacijo so velike sile od Amerike, Rusije, v arabskem svetu, Saudska Arabija, Turčija, Iran, tiste, ki generirajo na nek način različne politike teh spopadov. Evropska unija se, tudi po mojem stališču, se prevečkrat zelo samo naslanja na odločitve Amerike, NATO, ne igra pa svoje aktivne vloge. Breme tega časa pa je danes predvsem na Evropi in pa na Evropski uniji. Tako da zahtevni časi, po prioritetih pa zagotovo igrati aktivnejšo vlogo v vzpostavitvi miru v svetu, znati zapreti evropske meje, jih znati varovati, kajti kolikor ne bomo tega znali varovati, tudi nismo neka skupina držav, ki bi lahko funkcionirala na dolgi rok. Po drugi strani pa z humanitarno razvojno pomočjo pomagati tistim, ki so te pomoči potrebni, da ne bo pritisk na Evropo skozi naslednja leta, desetletja tako velik in neznosen, da ga enostavno ne bomo sposobni prenesti. Z nami je bil europoslanec Franc Bogovič. Hvala za obisk v studiu. Hvala tudi vam. Oddajo je omogočil evropski poslanec Slovenske ljudske stranke Franc Bogovič, financira pa jo poslanska skupina Evropske ljudske stranke. Aktualno na Radiu Evropa 05.